Z merilnikom 2260 se je zgodil ključen prehod iz modularnih merilnikov v programabilne merilnike. Ob vsej zmogljivosti je postajalo jasno, da je glavna omejitev delovanja in uporabe v zaslonu in upravljanju z uporabniškim vmesnikom. Ob koncu 90-ih let prejšnjega stoletja so se začeli pojavljati dlančniki z rezistivnim barvnim zaslonom na dotik. Hkrati so ti dlančniki uporabljali operacijske sisteme, ki so bili prijaznejši za razvoj aplikacij in so že vsebovali veliko gonilnikov za različne povezljivosti in naprave. Vse to je omogočilo povsem novo paradigmo za zmogljivosti merilnikov zvoka. 2250 ni le nadgradil 2260, temveč zastavil povsem novo smer. Pravzaprav je 2250 imel skupnost 2260 le brezkompromisno točnost. Brüel & Kjær razvojniki so si zadali, da bi po velikosti celoten 2250 lahko vstavili v ohišje od 2260. 2250 je s svojim velikim barvnim zaslonom, občutljivim na dotik, očaral na prvi pogled in je pokazal svetlo smer prihodnosti merilnikov zvoka. Poleg manjše teže je v primerjavi z 2260 bil tudi mnogo bolj ergonomičen in primeren za držanje v eni roki. Za povrh so strateško postavljeni fizični gumbi omogočali tudi upravljanje merilnika z eno roko. Ena od značilnosti 2250 je bila izvrstno vidna indikacija statusa merilnika tudi z večje razdalje. Utripajoča oranžna lučka za stanje pripravljenosti oziroma zelena za aktivno meritev oziroma rdeča za overload vhodnega dela merilnika. Na spodnji strani merilnika se je pod pokrovom nahajal nabor različnih vmesnikov za vhod oziroma izhod merilnih signalov, generatorja in napredno povezljivost. Povezljivost je bila izvedena preko posebnega vmesnika iz CF na LAN povezavo za fizično povezavo in USB Wi-Fi adapter za brezžično. Preko istega USB vmesnika je bil možen tudi priklop vremenske postaje. Za povezavo z računalnikom je skrbela povezava preko dodatnega USB vmesnika. Z vsemi vmesniki in konektorji je spodnji del 2250 izgledal že bolj kot analizator in ne le merilnik. Preskok, ki je bil občuten pri prehodu iz prejšnje generacije merilnikov na 2250, je danes težko razložiti. Ob prvem stiku z merilnikom je vsak vedel, da se je dotaknil prihodnosti. Razlika in korak naprej je bila očitna v vsakem pogledu. Velik zaslon, ogromno možnosti za povezljivost, moderna oblika ter zelo všečen uporabniški vmesnik za tisti čas. Kar nekaj let kasneje sta se merilnika 2250 pridružila bolj napredna dvokanalna različica 2270 in bolj enostavna različica merilnika imenovana 2250L. S tem je bil ekosistem ročnih merilnikov dopolnjen. Družina teh merilnikov je še ob slovesu po vseh letih prodaje pomenila referenco, po kateri se drugi merijo. Logično se potem porodi vprašanje. Če je ob slovesu bila družina teh merilnikov tako dobra in zmogljiva, zakaj se je potem prodaja ustavila? Odgovor na to vprašanje je kompleksno, a ima ključne vzroke v sami zasnovi in času. V tistem času se je tehnologija prenosne strojne opreme izjemno hitro spreminjala in so dlančniki kljub obetavni prihodnosti enostavno zamrli. Standardi za brezžične protokole so bili tedaj še v povojih in so bili pomembni, a ne kot eden od primarnih načinov uporabe merilnikov. S tem je družina merilnikov 2250 in 2270 postala nemogoča za proizvodnjo. Pomanjkanje delov za dlančnike oziroma posledično njihova cena je nesorazmerno narasla. S pomanjkanjem delov se je tudi proizvodnja 2250 in 2270 morala ustaviti.